Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o obžalovanju, o žalovanju. V glavnem, 1. november, praznik, ki je tak težak, zna biti težak, po večini pa ni vesel. Ne? In dejstvo je, da mi smrt jemljemo kot obžalovanje, žalovanje in tako naprej. Normalno, vsak, ki nekoga izgubi, normalno, da je žalosten. Zaradi tega, ker, ne vem, če gledamo resničnostne šove, včasih sem jih gledala in mi je bilo tako zanimivo, no, leto sem gledala edino Masterchefa. In dejstvo je, da kdor je izpadel, so potem tako jokal, kot da je umrl. Ampak je v bistvu šel samo ven iz tega šova. No, dobro, zdaj bote rekel, Minka pretirava, ampak na konc koncev, če bi mi gledali z dušne strani, je ravno tako. Pač igra Big Brother in samo nekdo odide ven iz tega šova. Gre naprej, gre v drug šov oziroma je zaključil to potovanje. No, vem, da ni tako enostavno, ampak dejstvo je, da ljudje, ki so v teh šovih Masterchef, jokajo za temi dragimi, tako kot da bi umrl. Ne vejo oziroma ne vejo, ne zavedajo se, da je v bistvu samo še en delček šova odigrajo in potem lahko kadarkoli grejo na kavo, se najdejo, so skupaj in tako naprej. No, ravno tako je pač naše življenje. In dejstvo je, da žalost blokira delovanje srčne čakre. Obžalovanje pa še zapečati delovanje srčne čakre. In veste, vsak odnos, ki se enkrat zaključi, in vemo, da na zemlji se marsikaj obrača v krog in marsikaj zaključuje, ga sprostimo, ko energijo damo v hvaležnost. In ko gledamo, kaj sem pridobila potom nekega odnosa. Veste, biti žalosten zato, ker je umrl zakon. Biti žalosten zato, ker se je nekaj zgodilo. Ja, normalno je, človeško je, da smo žalostni. Ampak, ko pa gremo na hvaležnost in s hvaležnostjo pogledamo na vse te odnose, ki so na en način umrli, lahko rečemo, da iz vsakega odnosa smo nekaj pridobili. In to, kar smo pridobili, no kaj je bila lekcija? Vem, da v zadnjem času se name obračajo tudi ljudje, ki imajo izkušnje samomori svojih bližnjih, ki imajo mogoče zelo težke okoliščine v svoji družini in veste, ko se enostavno ne znajdejo več. Ampak vedno, ko gledamo iz tega ven lekcije, ki se jih učimo kot duše, so povezane s tem, da vzamemo hvaležnost. Zakaj sem jaz hvaležna? Tukaj noter, ne vem, takih stvari lahko vidimo, zakaj smo lahko hvaležni. Staršem, prva stvar za energijo življenja, zato da so nam prvo leto brisali rit, ki se jo nismo mogli sami obrisati, da so nas nahranili. Lejte, koliko takih stvari, za katere smo lahko hvaležni. Naslednja stvar, partneri. Tudi če na konc koncev, da umre partner, s tem ni umrl del nas, ampak je samo partner umrl, mi smo še vedno celi. Nekje sem prebrala, da ko otrok umre staršem, da umre v njih delček njihovega srca. Verjamem. To je najtežje, kar se lahko zgodi staršem. Da zgubijo otroka. Glede, te izkušnje v tem življenju nimam. Mogoče misel, da ne moreš govoriti o tem. Ampak ja imam jo pa iz preteklih življenj. In vem, da se mi tako močno zasidrala žalost zaradi izgube otroka na srčno čakro, da v tem življenju sem bila, meni bo umrl otrok, strah, da mi bo umrl otrok. Pa žalost nesemo s seboj iz enega življenja v drugo življenje. Ne zgine. In ko zmoremo to žalost pretvoriti v hvaležnost, se sprosti energija. Druga stvar pa, ko zmoremo obžalovanje nadomestiti ali pa prečistiti z odpuščanjem, se enostavno zgodi preporod. Priporočam vam za vse tiste, ki predelujete žalost,
knjigo Ko ima življenje žur. Priporočam vam knjigo Z roba smrti upravi jaz, Anita Morjani. Priporočam vam knjigo Potovanje duš, Usoda duš. Priporočam vam knjigo, no to je zdaj tisto, kar se ne bolj spomnim, pa Celestinska prerogba. To vam absolutno priporočam, preberite te knjige, ker vam bodo pomagale pri tem, da boste lažje razumeli širšo sliko. Kaj se zgodi potem? Zakaj se zgodi to, kar se zgodi? Kaj imajo duše, kaj predelujejo? In ne nazadnje, zdaj če gledamo, kaj predelujem jaz kot duša z nekim odnosom. No zdaj pa pojmo na občutek obžalovanja. Obžalovanja, ker nisem zmogla narediti drugače. Je za nas, ker sem mogoče, veste, s čim se tudi srečujem ljudi, ki naredijo splav ženske, ki ne zmorejo sebi odprostiti. Lejte, 1. november, ta obdobje novembra, ki je tak temačen mesec za moje pojme, dejte narediti za svoje nerojene otroke grobek. Dejte jim imena. Poimenujte jih. Prižgite svečko. Lejte, to so vaši angelčki, ki so. Ta dušica nekje je. In zadnji sem govorila z eno gospo, rekla je, da en otroček je umrl, ko je bila, ne vem, 6 mesecev noseča in bi ga poimenovala, bi mu dala ime. Sem rekla, a ste mu naredili grobek? Rekla, ne. Sem rekla, lejte, ta delček je pomemben. Morate narediti temu otroku grobek zaradi tega, da imate, da zaključite to zgodbo, to žalost, to obžalovanje. In s tem, ker je ta obžalovanje pa ta žalost ni bila predelana, so pač drugemu otroku, tist, ki je bil pa še živ, dali preveč pozornosti in mu niso znali meje postaviti. In ker mu niso postavili meje, je potem enkrat zrasel do te mere, da enkrat bo pač treba postaviti meje. Pač tako gre v življenju, a ne? Življenje nas uči skozi lekcije. No in prav zdaj, če se vrnem na to zgodbo, zanimivo je, da predelujejo neko drugo življenje, ko so bili že povezani ravno tako starši in otroci, preč ista, in ta razvajen otrok mu niso zmogli v tistem življenju meje postaviti in mu morajo zdaj postaviti meje. Zanimivo je, da v zadnjem času srečujem ljudi, ki imajo dejansko probleme z otroki, ki jim morajo postaviti meje. Strah postaviti mejo je povezan s prvo in s drugo čakro. In vemo, da v slovenščini, pa ne vem, je to pregovor, nekomu ponudiš mezinec, zgrabiti pa dotle. Kdor se uči postavljati meje, mora najprej počistiti pri sebi podzavestni strah pred izgubo ljubezni. In zdaj preverite z mišičnim testom. In če jaz preverim z mišičnim testom, moji duši je strah pred izgubo ljubezni. Ne, jaz tega strahu nimam. Pa sem imela, verjemite mi, sem imela. Kaj če bom sama, kaj če me ne bo imel nihče rad? Joj, tega nimam več. Mene ima rado vse stvarstvo. Mene podpira vse stvarstvo. Rabam nekoga, da mi bo govoril, česa, delam preveč, kaj delam premalo. Narabam tega v življenju. Hkrati pa, ne, z otroki, ker imamo zanimive odnose, je pa ravno tako potrebno postaviti meje. Meje, tudi staršem postaviti meje. Zadnjič sem govorila z eno gospo, prav pri starših postaviti meje, in je rekla, da ne zmore, zato ker mora skrbeti, pa nisem vprašala sicer, kolikšni meri more skrbeti za svojo mamo, ampak da ne zmore nič drugega, ker skrbi za svojo mamo. In sem pomislila, in kaj, če bi bila ti mrtva? Kaj bi se potem zgodil? Kdo bi skrbel za tvojo mamo? Ker, veste, kako je zanimivo? Moram skrbeti za mamo, moram iti v službo, moram. Kaj že moraš? Kaj pa, če bi bila ti mrtva? Kdo bi delal namesto tebe? Nekdo bi. Lejte, svet se še vedno vrti naprej. In tudi vemo, da tisti, ki so že odšli, svet se vrti naprej. Zdaj pa še ena pomembna zadeva. Pomembno je, da od tistih, ki so odšli naprej, ki so mrtvi, vse njihove stvari nekam date.
nekam date. Ne podarite, ampak jih dejansko odstranite. Nosijo zapis njihove energije. Recimo, ljudje, ki so naredili samomor, tega ne more nihče drug nositi njihovih oblačil, zaradi tega, ker je na oblačilih odtis, njihov energijski odtis. Še hujši je energija čevljev. Energija čevljev, to mora iti stran. Tega ne sme nihče nositi, zato ker na portalu bebamur.com sem prebrala, da je energijski odtis, da so dejansko v Rusiji znanstveniki dokazali, da energijski odtis se prenaša preko obleke, dobro, vsi vemo, preko spolnih dejanj, ampak dejansko ljudje, ki pridejo v naše življenje, spremenijo energijski zapis tudi na samih. Dejstvo je, da vse se spreminja, to je interakcija. In če jaz nosim oblačila od nekoga, ki je mrtev, najte, to je njegov energijski vtis. Jaz tega ne rabim na sebi. In zato je bolj, da imate manj oblačil, kot pa da nosite oblačila od nekoga, ki je mrtev, oziroma da nosite oblačila od nekoga, ki vam je nevoščljiv. To je energijski vtis in tega res ne potrebujete v svojem življenju. Tako da ja, vse te zadeve imajo svoj pečat. Zato, aha, še ena stvar. Ljudje, ki umrejo, seveda je normalno, prvo leto, v dobju žalovanja, imate njihovo sliko nekje v kuhini, da jo vsak dan vidite. Ampak s časoma je prav, da to sliko date stran. Da dovolite, da gre naprej. Ni potrebno, da je ta energijski odtis še vedno v vaši kuhini, v vaši spalnici. Dajte stran. Če imate mogoče, da vam je umrl partner in da nosite še vedno prstan, dajte stran. Ne rabite tega, zaradi tega, ker dobesedno nosite še vedno ta pečat. Če vas je mogoče po boleči ločitvi začela boleti leva roka, da vas enostavno boli leva roka, leva rama, komovc, tukaj zapestjo, pomeni, da niste prečistili energije tudi za obljube, pogodbe, ki ste jo dali. Se pravi, tukaj še vedno nosite okov. In po drugi strani, če vas boli desna roka, ste jezni, lahko podzavestni nase, ker ste podpisali z desno roko, če ste desničari, pogodbo za obljubo. Dajte počistiti te zadeve. Pa se zdaj mogoče sprašujete, kako naj počistim te zadeve. Zdravilna molitev dela čudeže, zdravilna molitev dekodiranja. Se pravi, kako jo izvajate? Vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z dušno zaobljubo, da bom vedno pokorna temu in temu človeku in se bo sprostila ta energija. Ali date tukaj notar, ki je povezana z podpisom pogodbe s to in to osebo in se bo sprostila energija na desni roki. Hkrati potem vdihnete skozi nos, izdihnete skozi usta, roke date v mudro za moč in na to date roke v klunček, usmerite takole gor na čelo in si ponavljate. Vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. Potem date na ščitnico, bom takole pokazala, in si spet ponavljate, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo, potem sem na sence in potem date roke v položaj blagoslova. Zdaj pa pogledajte, kaj je zanimivo. Ko date roke v položaj blagoslova, takole pred seboj, in ko ne če jih stegnete, tako roke, ampak da jih ukrivite. Dajte poskus ta trenutek, ko vi ukrivite takole roke in vdihnete, zato ker roke so podaljšek srca, vdihnete in date pozornost na roke, izdihnete skozi usta, dobesedno nastane špikajoč občutek v prstih, se pravi, energija začne teči. In ko spet vdihnete, in si predstavljate, da gre energija v hipofizo in izdihnete, energija gre v prvo čakro. Spet vdihnete, energija gre v srce in v roke. Kaj se s tem naredi? Ko
vi začnete, še z dihom usmerjate energijo, se dobesedno povečuje vaša moč. Zdaj nekaj sem brala in sem prišla do enega članka, od enega mojstra iz vzhoda, kako v bistvu lahko vplivamo na svojo energijo in kako lahko dokazano vidimo, da imamo moč energije. Če damo takole roki, damo skupaj, vidimo, da ena roka je daljša, prsti ene roke so daljši od druge. Tukaj, lejte, imamo enake črte, tukaj le, na zapestju, damo skupaj, skupaj, skupaj in jaz vidim, da imam desno roko prste daljše. In ko potem naredim takole in si začnem, usmerjam energijo v mojo roko in si govorim, energija mojih prstov se veča, energija mojih prstov se veča, moji prsti rastejo. Dobesedno čutim, kako se premika neka energija v mojih prstih. In ko dam zdaj le spet skupaj dlani, lejte to, dobesedno prsta sta se zravnala. Sem tako neverjetno v trenutku vidimo, kakšno moč imamo. In ko jaz dam to namero energije, se pravi, zdaj se vrnemo, damo položaj roku blagoslov in si predstavljam svojo srečno bodočnost. Če ste recimo izgubili partnerja in si sebe predstavljate, kako ste objeti z nekom, ki vas bo neizmerno ljubil, verjemite mi, da imate to moč, da to naslikate v svojem življenju. Imate to moč. Če, ne vem, karkoli si lahko zamislite, ne morem zdaj reči, kar dejstvo je, da vi lahko svojo močjo pozdravite svoje srce in odstranite iz svojega srca vso žalost, vse obžalovanje, lahko odpuščanje, lahko novo vizijo, vse, kar želite, lahko ali odstranite iz te srčne čakre ali pa svojo močjo implantirate, se pravi, usadite noter, da bo začelo rasti. Sebi imate vso moč. Delajte to in boste videli, kam smo zdaj s tem videom prišli. Od žalovanja do ustvarjanja nove vizije. No pa poglejmo. 1.11.2011. Kakšen zanimiv datum. In kaj je pomembno ta trenutek za vse tiste, ki ste na poti osebne rasti, ki ste na poti večanja svoje energije, ki se učite, spuščati v tem življenju, oproščati in biti vi. Vodstvo je vam padla. Srce mi vedno pove, kaj je resnično dobro zame. Karta 71. Prepuščam se božanskemu vodstvu. Lejte, to je tale karta. Srečati moram prav določene ljudi, ki mi pomagajo na poti naprej. Pozorna sem na sporočila, ki jih slišim, vidim, zaznavam in občutim. To so božanska sporočila, ki me vodijo naprej. Zaupam sporočilom mojega srca. Zaupajte sporočilom vašega srca in če v svojem srcu nosite žalost, je čas, da jo presvetlite z ljubeznijo, sočutjem, s hvaležnostjo in ko boste začeli pisati, mogoče celo dnevnik, začnite pisati dnevnik, zakaj ste določeni osebi hvaležni. Tista, ki vas je najbolj ranila, zakaj ste ji hvaležni. Tista, ki vas je mogoče zapustila, na kakršen koli način, zakaj ste ji hvaležni. In boste videli, ko boste znali to naslikati v svoje ali pa dati na papir, se bo sprostila energija, boste videli, kako se bo vaše življenje začelo spreminjati. Tako da želim vam v vašem življenju obilo blagoslova, naj se vam dogajajo dobre stvari in dovolite, da vas vodi Božja inteligenca. Verjamem, da smo vsi v tem neverjetnem etru Božje inteligence. Tukaj ste zato, da naredite premik ne samo v svojem življenju, ampak s tem, ko boste naredili v svojem življenju premik, boste pomagali nekomu, boste nekomu podali roko, da bo lažje šel naprej. Uživajte in naj vas stvarstvo podpira pri vsem, kar delate.